Živijo, Stela, Miha pri telefonu. Ja, spet. Poslušaj, v eni novi zvezi sem, zelo intenzivni. Pa me zanima, a se bo obnesla. A lahko vržeš karte? Ja, sva. Oba sva vrhunska esteta, stremiva k popolnosti. Če sem iskren, jaz se počutim, kot da bi bil spet mlad, zaljubljen. Metuljčke imam v trebuhu. Neverjetne lastnosti ima. V bistvu je skoraj predobro, da bi bilo res. Pa zdaj rabim tvoje mnenje. A je to res? Ali je predobro, da bi bilo res? Tako dober, da se boste vanj zaljubili. Hvala, Stela. Si sam potrdila to, kar sem že vedel. Lepo se mej, pa pozdrav Murja. Ajde, čau.